čestitke, Matej, danes ste povedali, da želite po zmago. Je ta želja tista, ki je na koncu prevladala, kaj ti premagali ste Asgrena, ki je odličen sprinter? Ja, on sem imel zelo dobre noge, ampak niti ne približen na nivoju, kakor imajo eni ostali. Ampak vseeno sem pač vedel, da je danes dan, ki lahko naredim razliko. Verjem sem v sebe, vse priprave, ki sem jih naredil prej, vse, kar žrtvujo za to, da si lahko danes tukaj in nisem obupil vse do konca. Drugi so ful močnejši, jaz sem tudi poskušal biti nesebičen in pač pomoriti, kakor sem lahko, ampak sem jo ves čas na robu svojih zmožnosti, spoh, ja, zdaj trenutno zbolj nekaj, kako bom jutri prišel znotraj časovne zapore, ampak verjel sem vse do konca, vedel sem, da moram narediti vse perfektno in ko je pač Beno Konar, ki ni tako hiter, kot mi dva z Asgrenom, začel svoj šprint, sem pač vedel, da Kaspar mora reagirati. Jaz ne vem, kako lahko to dan za dnem, včeraj bil pobegu, neverjetno močan in danes spet je naredil največjo razliko. Vedel sem, da moram iti za njim in potem sem gledal, koliko metrov manjka do konca in vedel sem, da če štartam na 100 metrov do cilja z vsemo čokerjo imam, tisto malo, kar imam, da imam mogoče možnost in na koncu sem samo vrgel kolo in ostalo položil v božje roke in ja. Bilo je dovolj, da zmagam, skoraj se počutim, kaj da bi jih izdal, zato ker so močnejši od mene, ampak ja, očitno je Gino gol iz nebes hotel, da jaz dan zmagam. Veliko čustev kažete o Džinu in tudi z vašo veliko željo. Zdaj je vas trud, ki ste ga vložili v to poplačan, kako ste doživeli zadnjih 10 minut, tudi ostali tekmovalci so vam veliko čestitali. Ja, enostavno je pač kruto biti kolesar svetovnega kola, ki nastopa na dirki po Franciji, ker so vsi tako dobro pribavljeni, da počasi trpiš, ko žval. Jaz sem zanič na Col de la Loze gor, me je bilo sram, predvsem mi navijači, ki so prišli iz Slovenije, ker sem bil na koncu svojih moči in tistih 140 pulz zaklateš gor, 300 vatov moči, ki zmoril vsak rekreativni kolesar, ker si toliko enostavno utrujen od vsega. Hkrati si bil 3-4 mesece v doma, pol leta vse skupaj, sploh ne vidi svoje družine, svojih otrok, svojih bližnjih in pa se počutiš neumno, ker tam odzadi loviš časovno zaporo. Ampak ja, potem pride tak dan, kot je danes, udarimo se tisti najhitrejši. Jaz sem sam pač hotel narediti največ, kar sem lahko za sebe, predvsem pa za ekipo in za kolesarje, predvsem pa za stav, ki tudi garajo po cele dneve. Zjutraj se zbudijo ob 6, da grejo vsaj malo teč, to nekaj naredijo zase. In zvečer ob polnoči šele nehajo delati, zaprejo kamion, ker mi moramo vsak dan menjati zobnike, menjati gume, te gume, one zobnike. Masaža, terapija, vse to, da si nas ne dam pripravljeni in ja, enostavno je to eno veliko garanje. Seveda ima to dobre strani, ker pa, ki si doma, si doma, ampak včasih je sam težko in danes sem čustven za to, ker pač vem, koliko sem naredil za to in ja, bi sam to zmago pač nekako posvetil s ekipi predvsem. Hvala, uživajte. Zdaj ste že imeli priložnost stopiti pred to čudovito množico na turu. Kako je to doživeti? Ja, neverjetno. Za me ni prvič, je tretjič, zato vem, koliko ti to spremeni življenje in sem vesel za vse navijače, tudi ko pridejo navijati za nas, ko pridejo uživati na ta spektakel. Res je naporno, ampak na koncu je vredno nekaj posebnega, nekaj nadčloveškega, nekaj, kar si zapomnil za celo življenje, ne sam ti, ampak tudi si tvoji bližnji in vsi, ki jih poznaš in upam, da so vsi danes uživali v tem dnevu in vem, da se ga bomo vsi skupaj še dolg spominjali. Na zadnje ste zmagali pred 2 letoma, prav tako v 19. etapi, tudi tista zmaga je bila veličastna. Kaj je s temi 19-icami? Ja, tretji teden je in tretji teden so vsi res utrujeni in res cel dan trpiš in danes mi je bilo toliko neugodno. Ker sem bil v glavnini, vedel sem, da je vsem ostalim enako. Najraž bi se zjokal, najraž bi odvil na travo in sam zaspal za 3 ure. Ampak veš, da se moraš potruditi, veš, da je dirka dolga še 3 ure in da moraš narediti vse, kar je tvoji moči. In ja, enostavno se položiš v roke tistih zgore v nebesih in pač upaš, da bo, kar bo. In ja, danes sem res ponosen na to, kar mi je uspelo. Vas lahko popeljete skozi zadnji sprint, ko ste se izstrelili. Mimo tekmeca se je zdelo, tole pa ne more spodleteti.
Ja, jaz sem vedel, da bo Ben nima šansa, ne, ni toliko hitro, kot sem midva s Kasparjem, oziroma Kaspar je dajač najhitrejši in vedel sem, da bo Ben poskušal z dolgim napadom, pustil si je par metrov razlike do mene, da bi lahko preletel mimo z višjo hitrosti, to je tudi naredil. A vedel sem, da je Kaspar reagiral, ker je zmagovalec, zmagal je dirko po Flandriji, premagal je vendar pola v šprintu, zato je mogel on reagirati, jaz ne morem, ker tudi če bi, ne bi bil uspešen. Prelepil sem se Kasparjem na kolo in potem sam gledal, koliko metrov fali še do cilja in na 100 metrov do cilja, ko je bil Kaspar režen na robu svojih moči, sem sam pač naredil tist mini šprint, ki sem ga še lahko in se izmuznil mimo, vrgu kolo, kolikor sem ga lahko naprej po akrobatsko in upal, da bo dovolj in na koncu je bilo dovolj za par milimetrov. Čestitke. Hvala.